več tukaj. Kot si rekla, imam ene take dve čarobni skrinjici. Kaj je notri, pa še ne povem. Boste slišali kasneje. Nas nič ni strah, ne? Kako bi nas tudi bilo, gremo vendar čarobno deželo. Poznate brata Grim? Ja? In sicer se pravljica imenuje Zorica in Zorko. Imamo kakšno Zorico ali Zorka tukaj med nami? Lepa kot Zora. Nič ni na ključje. Kaj pa je ta lep inštrument, ki ga je zdaj Tinkara dala iz etuija, prepoznate? A je to čarobna piščal? Je čarobna piščal? Hm? Ali? Ja. A ti tudi igraš na takšno čarobno piščal? Ne? Pa bi rad? Ne? Mogoče si boš zdaj premislil. Verjamem, da te bomo navdušili. Sredi velike, goste hoste stal star grad. Njem je čisto sama živela starka, ki je bila čarovnica vseh čarovnic. Čez dan se je spreminjala v mačko ali sovo. Človeško podobo. Znala je privabljati divjad in ptice, jih potem pobijala, si jih kuhala. Približal gradu na 100 korakov, ga je zaustavila nevidna sila in ni se mogel več premakniti, dokler ga ni čarovnica spustila naprej. Če pa je v ta krog stopilo kakšno neomadeževano dekle, ga je spremenila v ptico, zaprla v košarico in odnesla košarico v grajsko čumnato. V gradu je imela že več kot 7000 košaric s takimi redkimi pticami. Od vseh drugih deklet bila je lepa kot Zora.
Zaročila se je s čednim mladeničem, ki mu je bilo ime... Zorko. Bližala se je že svatba in bila sta nad vse srečna. Nekega dne sta odšla na sprehod v gozd. Pazi, je rekel Zorko, da ne boš zašla preblizu čarovničinemu gradu. Bil je prelep večer, sonce je med drevesnimi debli sipalo svetle žarke v temno gozdno zelenilo. In na bukvi je tožeče pela grlica. Zorica je kdaj pa kdaj kar zaihtela. Usedla se je na sončno jasico in vzdihovala. Tudi Zorko je začel vzdihovati. Bila sta tako prestresena, kot da bi slutila smrt. Veste, kaj je bilo potem? Čez čas sta vstala in se začela ozirati naokoli. Čisto zmedla sta se in nista vedela, kot naj gresta proti domu. Iza hriba je kukalo samo še pol sončne oble. Zorko je iskal pot in ko je razgrnil grmovje, je zagledal pred seboj stari grad. Šel ga je smrten strah. Zorica je pela. Gorje, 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 mi poje ptica, grlica. Gorje, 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 mi poje mrzlo smrt, gorje. Zorko se je ozrl po Zorici. Spremenila se je bila v Slavčka. In ta je pel...
Nad Slavčkom je trikrat zaokrožila sova žarečimi očmi in trikrat zaskovikala. Zorko se ni mogel ganiti. Stal je tam kot okamenel, ni mogel ne jokati, ne govoriti, ni mogel premakniti ne roke, ne noge. Zdaj si je sonce zašlo, sova je odletela v grm, takoj zatem pa je iz njega prikrevljala skrivenčena starka, čisto rumenkasta in osušena, z velikimi rdečimi očmi in krivim nosom, ki se je s konico dotikal brade. Zamrmrala je nekaj, ujela Slavčka in ga odnesla. Zorko ni mogel reči ničesar. Tudi ganiti se ni mogel. Nemočno je zrl, kako je starka s Slavčkom izginila. Čez čas se je starka vrnila in pridušeno zamomljala. Pozdravljam te, Azazel, kadar si je lunica v cajnico, odveži, Azazel, o pravem trenutku. Tisti hip je bil Zorko prost. Pokleknil je pred starko in jo poprosil, naj mu vrne Zorico. Odrekla mu je, čez da je nikoli več ne more dobiti. In odšla. Klical je, jokal, vzdihoval, pa vse za manj. O, le kaj bo z menoj? Nazadnje se je odpravil iz gozda. Prišel je v neznano vas in dolgo ostal v njej. Pasel je ovce. Pogosto je taval okrog gradu, vendar je pazil, da ne nikoli preblizu. Neke noči, neke uglasbljene noči, pa se mu je sanjalo, da je našel škrlatno rdeč cvet z velikim lepim biserom na sredini. Utrgal ga je, odšel z njim v gradu in šel v grad in vse, česar se je s cvetom dotaknil, se je prebudilo iz začaranosti. V sanjah si je škrlatnim cvetom znova pridobil tudi svojo Zorico. Začel iskati škrlatni cvet, iskal je po bregovih in dolinah, iskal in iskal, dokler ga ni ob zori 9. dne res našel. Sredi škrlatnega cveta je bila rosna kaplja, tako velika kot najlepši biser.
Dan in noč je s čudovitim cvetom potoval proti staremu gradu. Ko je bil samo še 100 korakov od gradu, ga ni nič zadržalo in je lahko prišel do vrat. Zorko se je razveselil in se s cvetom dotaknil duri. In duri so se odprle. Stopil je na grajsko dvorišče in poslušal, odkot se bo oglasilo petje ptic. Na zdravje, na zadnje ga je slišal. Stopil je za glasovi in v našo dvorano, kjer je stara čarovnica pravkar krmila ptice v 7000 košaricah. Brško je zagledala Zorka, je pobesnela in ponorela, ga začela zmerjati, pljuvati van žolč in strup. Toda približala se mu je lahko največ na 2 koraka. Se ni meril za njo in je začel iskati košarico s pticami. Toda njih je bilo več 100 slavčkov. Kako naj med njimi najde svojo Zorico? Tuhta in tuhta, kar opazi, kako starka pobere na skrivaj eno od košaric in odhiti k vratom. Zorko skoči urno za njo, se s cvetom dotakne košarice in še starke. Starka je ob moč, pred njim pa stoji Zorica in že ga objema, tako lepa kot poprej. A to še ni vse. Potem je še vse druge ptice spremenil nazaj v dekleta. Zorica pa sta odšla domov in zadovoljno preživela skupaj še mnogo let. Mi pa je mila Zorica, juhej, juhej, juhej. Mi pa je o ljubezni.